Dober dan in lep poletni pozdrav v naši oddaji za zdravje. Kot sem vam obljubila, bo odslej vsak mesec s svojimi odličnimi nasveti z nami naturopatinja Erika Brajnik. Tudi tokrat smo jo obiskali v njenem naturopatskem centru Sajeka v Ajdovščini. Njen nasvet bo danes namenjen naši koži. Erika je živja. Lep pozdrav. Danes bomo govorili o koži. Kaj vse nam sporoča naša koža? Ja, koža je med največjimi organi seveda našega organizma in dejansko se spreminja vsak dan. Koža nam sporoča, absolutno, ljudje smo si podobni, nismo pa enaki. Nekdo na soncu pordiči in se takoj olupi, nekdo na soncu porjavi in ima lepo olivnato barvo, nekdo drugi pride ves na madeže ven, reče, ah, sonce, to so starostne lise, ki pa niso. In tako naprej. Nekdo ne tolerira sonca in dobi alergijo na sonce, imamo določene razne tipe ljudi. In seveda moramo mi opazovati. Ena naloga naturopata je, da opazuje. Mi opazujemo iris, ki nam govori o toksemiji telesa. Torej, več kot je toksin v telesu, bolj se bo koža spreminjala, na slabše seveda. In sicer se bojo lahko pojavili beli madeži po koži, torej ne mislim na vitiligo, prav, ko pridejo taki bele lisice po celem telesu. Več ali manj je to v zrelem obdobju, ne pri otrocih. Ali pa ljudje imajo rjave madeže po telesu, torej, ko rečejo, letos sem bila na soncu, so prišle te starostne lise in teh prej nisem imela in zdaj kaj ne naredim. Obstajajo te laserske terapije, ne seveda, ki pa so zelo drage in ne odpravijo težave, odpravijo samo simptom, ker naša koža je odraz notranje stanje v telesu. Torej, ne bomo mi, če bomo mazali s kremo, pomagali koži. Nekatere druge kože so pretirano gubaste. Nekateri ljudje so polni gub, že pri 35 po dekolteju gube, tle gube, povsod gube. Tudi pri 70 lahko imaš preveč gub za svoja leta. Absolutno imajo ljudje, ker imajo vranični deficit, imajo polno gubic tukaj, polno imajo absolutno zelo močno izraženo tle, kaj rečemo mi barkod. Zato, ker imamo tle dosti teh gubic, torej lahko jih ne bi imeli, ne v končni fazi. Takrat govorimo o vraničnem deficitu. Ali pa imamo težave z melanomom, ki se vsako leto viša percentual obolelih. V Sloveniji zboli približno 500 ljudi na leto, vendar se ta povprečje absolutno viša. In zdaj, kaj narediti, kako kožo zaščititi, kako sebe ukrepiti? Torej, bomo začeli postopoma. Prvo, jetrni deficit. Ko imamo po koži, tega je največ. Ko imamo po koži, dejansko se nam delajo te rjave lise. Starostne lise, madeži, tudi pri mlajših, to ni samo pri starostnih, tudi kar naenkrat pridejo take pikice po čelu, pride ko neka taka čudna porjavelost, neenakomerna, in oseba reče, ker nimam take lepe sijoče kože več, zgubi si, evo, je taka mat, Takrat svetujem absolutno iz mojih knjig ta jetrni jedilnik, torej da razbremenimo toksine jeter. Takrat telo govori o toksemiji jeter. Jetra ne delajo pravilno, toksini se začnejo nabirati v telesu in v koži in ne grejo ven iz telesa, ker so jetra šibka. Takrat zelo pomaga jetrni jedilnik taki osebi. Drugi deficit, ki imamo mi bele lise, se nam začnejo delati, beli madeži po telesu, dostikrat se to naredi po hrbtu od zadaj, po rokah, torej ne vitiligo, ko pravim, ampak beli madeži po telesu. Tudi to je novost, recimo, ko pride kar naenkrat eno leto, poleti pridejo te. In je spet tista neenakomerna porjavelost in ni fajn, Takrat absolutno svetujem pljučni jedilnik za take osebe, zato ker kadar taka oseba govori o šibkosti pljuč, kadar imamo bele madeže po telesu. Pol pa imamo osebo, ki gre na sonce in
polna gub, ne? Polna gub, koža je mlahava, ni elastična, lahko imamo zraven težave tudi s celulitem in z krčnimi žilami. Torej, celulit, polno celulit ima tudi lahko 18-letnica, če uživa veliko ogljikovih hidratov in sladkorjev, ni treba, da je to samo en starostnik oziroma starejša oseba. Niti slučajno ne. Tako da takrat svetujem vranični jedilnik. Torej, smo ljudje, smo si različni oziroma imamo različne deficite. Zdaj pa o melanomu, ki je v porasti. Torej, melanom je resna stvar. Recimo, da pljučni tip posameznika je tisti, ki ima največjo predispozicijo za, da bi se nalezil te bolezni, ali pa da jo imamo že genetsko predispozicijo, torej v družini. Mi moramo opazovati naše madeže. In sicer madeži ne smejo biti preveč temni, madež ne sme imeti ostrih robov, iz madeža ne smemo imeti kakšnekoli sekrecije, ko je krvavitev ali kakorkoli drugega. Dejansko, če vidimo kakšne take madeže, ki so čudni, ki se spreminjajo, ki postajajo temni, vedno bolj temni in imajo ostre robove, te madeži so nevarni. In takrat je treba nujno pristopiti k zdravniku, on pol pregleda madež in vidi, če je nevaren ali ne. Obstajajo tudi pregledi, ki so brezplačni, po Evropi so brezplačni in dejansko pregledajo vsak madež po sebi in se vidi, če je nevaren ali ne. Kaj pa so? Dosti ljudi ima hrapave madeže. Torej, imamo madež, ki rjav in postane hrapav. Tisti madež ni nevaren. Je pa pomeni, da je toksemija jeter toliko večja. To pomeni, najprej postane temen, pol se toksini nabirajo, postane še malo temnejši in pol postane hrapav. In mi dejansko odpravimo toksine prav z jedilnikom in z eno veliko pomočjo, in sicer presličino kopel. Kopel iz njivske preslice. To je prav blagoslov za naše telo, da aktivira, tonificira jetra, ledvice, pljuča, vranico, da dejansko začnejo odvajati toksine iz telesa, skozi znojenje pa pridejo tudi toksini ven iz kože. In koža, ne vem, v enem mesecu si je gospa odpravila 70–80% madežu, ker jih imajo, najprej se začnejo te madeži nabirati oziroma te lisice in te tukaj, ne, na trebuhu, ne, pride, ni več tako lep trebuh kot pri 20 letih, ne, mar pri 50 je poln pik, tiste pike so hrapave, so vse grde in vse tisto je nevarno, ne, toksini so v telesu in to telo je samo še čaka, kdaj bo kaj počlo, ne? In takrat absolutno ne. Jaz, kadar imam ene take hujše težave, torej ne samo estetske, lepotilne, ampak dejansko, kadar je imela že oseba kdaj raka v telesu, ali pa ker oseba, ki ima šibak imunski sistem, takrat dejansko svetujem tudi probiotično kuro, zato ker probiotična kura takoj okrepi imunski sistem, telo postane bolj pametno, naš imunski odziv je hitrejši in dejansko lahko odpravi, zavira rast raka, takoj v kali že preden vse skupaj nastane. Ker na očesu, na irisu se vidi prenasičenost in toksemijo telesa. In takrat pol ti veš, kako aktivirati, kjer je proces čiščenja. Ali bomo začeli z jetri, ali bomo začeli z vranico, ali bomo začeli s pljuči, ali z ledvicami in tako naprej. Torej, Erika, k tebi na pogovor, na pregled in potem skupaj rešite marsikatero težavo. Ja, tako je. Hvala lepa. Hvala vam.